Londonu so na dražbi prodajali doslej najdražji zlatnik. Za kovanec, ki zaznamuje atentat na Julija Cezarja, je zbiratelj namreč odštel kar 3,6 milijona evrov. Z drugimi besedami, dal je celo premoženje za to, da je v zameno dobil drobiž. Upamo samo, da ga ne bo po nesreč vrgo v avtomat za pijačo. Če naše gostilne trenutno samevajo, pa je v nekaterih kitajskih barih divje kot še nikoli. Poglejmo. Tako pa je, ko končno odprejo gostilne, tep se pa res svinsko lušta pir. Po nenavadnem dogodku so pristojni divjega prešiča ujeli in uspavali. Pohajkovanje kitajskega prešiča torej poteka precej podobno kot moji pivski podvigi. Začneva v baru, končava v fast foodu. S tem, da jaz sem za mizo, on pa na njej. To je ta razlika. Grozni smo. Iz Srbije pa prihaja nenavadna športna vest. V nižjeligaškem nogometnem obračunu je v eni ekipi na tekmo prišlo zgolj 7 nogometašev, na to pa se je zgodilo tole. Ker pravila velevajo, da mora moštvo imeti vsaj 7 igralcev, eden izmed njih pa se je poškodoval že v prvi akciji, je bilo obračuna konec po 5 sekundah igre. Srbski nogomet je tako z eno tekmo dosegel 2 mejnika. Odigrali so najkrajšo nogometno tekmo v zgodovini, poraženo moštvo pa je izgubilo, čeprav so imeli 100-odstotno posest žoge. Naslednja bizarnost pa prihaja iz Indonezije, kjer se je neka fakulteta odločila za nenavadno potezo. Študenti lahko šolnino po novem plačajo kar s kokosovimi orehi in drugimi naravnimi dobrinami. Neuradno naj bi kmalu po objavi novice dobil velik naval študent, ki so hotle račun poravnati v naturalijah. A jih je vodstvo fakultete zavrnilo. Takšne prakse namreč niso primerne za plačilo šolanja, ampak za višanje ocene. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.